Dajte si probati zmisliti najbolj štajerski ime za štacuno. Ok, ste ready? Toti Market. Vsak dan, ko se začne z orang kolono na štajerski avtocesti, je dober dan. Manačni dober dan. Torej, da vidimo, kaj se je zgodilo. Rekonstrukcija prometne nezgode v živo. Nobena nesreča je bila. Mislim, da se je sam en Passat pokvaril, that's it. Dobar dan. A veš, Ljubljančani hodijo na Šmarno goro, Mariborčani pa na piramido. To je tam gor. Stari reč, kar češ, ne? Ampak tole pa je bajturina. Vidiš? V bistvu nisem prav povedal, ne. To, kar je za Mariborčane piramide, je za Ljubljančane bolj ljubljanski grad, no. Mislim, dolžina sprehoda, veš, to je bolj špancer. Veš, kaj sem že malo pozabil, kako je tukaj lepo. Dobar dan. Mene folk vedno sprašuje, stari, kako to zgleda, kaj avto ful dobro pospeš. You know what we're gonna do now? We're gonna show everybody how 0 to 100 kilometers an hour looks like, okay? Stop! Zdaj pa, da tale pospeševanje pokažem še zunaj. V bistvu bolj hočem, da ga slište, kot to, da ga vidite. Kam pa ti gledaš? V kamero. Sem? Če gledam v moje oči na ekranu, zgleda tako. In zgleda čudno, ne? Ja, pa da, ja. In pa gledaš v kamero, in pa gleda v redu. Ja, ampak če mene ful zanima, kaj se dogaja tu.